Dober dan. Pravkar v državnem zboru poteka razprava o novi vladi. Predstavitev mandatarka razlaga, kdo, kaj, kako. Midva se bova danes pogovarjala o uspehih, potem se pa mogoče tako, pa eni salti vrnova. Jaz bil na trgu zmagovalcev včeraj? Nisem bil, žal. Ja? Si bil pa oddaljec spremljal? Sam spremljal, ja. In? Ja, in, lej, neverjetno je... Da se. Sicer zdaj je Planica še pred nami, bo še kaj dal, ne? Kaj pokazal, tradicionalna zibelka rekordov in tako naprej, ampak tisto neverjetno pa je, da tradicionalno športniki takrat, ko v družbi, ne, v slovenski družbi, slovenskem narodu, če hočeš, ne, že takrat, ko še nismo bili država, ne. Ampak, ko se je nekaj nacionalnega pletel, so zmeri športniki bili eni ene sorte frontrunner, eni avantgarda, tisti, ki so bili spredi, ne. In interesantno je to, da bolj, ko je trdo, bolj, ko je neizprostno, bolj, ko smo v najslabšem obdobju na zgodovini naše države, tako političnem, kot konc koncev v lastni drži, morali, kakor kože vzameš, pa tudi finančno, ne. Smo v najslabši koži od vseh mal, ne. Športniki pa najboljše rezultate vseh časov priredijo, ne. Kako si to razložimo? Je neka kljubovalnost na temu narodu, je nek... Zanalašč. Kaj pa je, ali pa obrambni refleks, ampak tak, mislim, nek smisel za preživetje v ekstremnih razmerah Slovenci vendarle izkazujemo, ne. Tako nekako je videti, ne. Mislim, tako da je prav zanimivo, da v času, ko bi morali imeti celotno pozornost usmerjeno v reševanje države pa novo vlado in tako naprej, se zdi, ne, kot da en vele dogodek praznovanja uspehov športnikov uspe na trg pripeljati več ljudi kot pa demonstracija, ne. To je interesantno, ne, mislim, to je približen na vsak način več kot provladne demonstracije, ne. Če recimo, da nekaj manj kot protivladne demonstracije. No, daj, tako, če bomo šli gledati, kaj je tist dan, ko je hkrati zasedal zbor za republiko, pa vstajniško gibanje, ne? Ja. Ne, recimo, da je bilo vstajnikov je bilo več, ne, kot teh, ki so slavili smučarske uspehe, ne. Ampak ne glede na to, ne, prva pa zadnja demonstracija so imele manjši obisk, ne, kot kot to zdaj, ne. Če se spomniš, ali se spomniš takrat, ko so bili tisti silni uspehi Bojana Križaja, ne, v obdobju Ingenmarja Stenmarka in v obdobju propulzivnega Elana, ki je bil nacionalni šampion, favorit ali kakorkoli. Takrat je bil vtisk, da smo Slovenci smučarski in sploh ne nogometen fuzbolski narod in da mora vsak imeti svoje smuči in da je v bistvu stvar identitete slovenstva, da smučaš tako kot par let nazaj, do pet let nazaj, recimo, kar je euforija, kakršna je zagrbila Hrvate s toliko letno zamudo. Ampak takrat so športniki se borili za svoje uspehe pač na način, kot da se ne borijo samo za rezultat v športu, ampak da imajo neke simbolne, zelo močne motivacije, ne, da se borijo za svoj narod, da se borijo za prostor pod soncem, da se borijo za uveljavljanje svoje zastave pod svetovnim obnebjem zastav in tako naprej. In zdaj imam tako vtis, kot da se to ponavlja, da so športniki stvar vzeli za res in so rekli, poglejte, vi politični norci, mi bomo pokazali, kako se to dela. Dela se s trdim garanjem, dela se z resnostjo, dela se s sistematičnostjo. Kljub temu, da nam vi odtegujete denar, da je denarja tudi sponzorjev zmeri manjmo, pa mi pokazali, da smo upravičeni do tega, da se nas poštuje in na vse zadnje, da organiziramo tudi neko nacionalno ekonomijo okrog tega. Se to je v končni fazi tudi biznis, ne. Tako da se mi zdijo ti, mislim, ni mogoče spregledati, no, jaz nekako se mi zdi, da to ni nekočno, no, da so neke motivacije. Ne. A je to, da je to zadost za nacionalno identiteto, ne, da znamo hitro smučati, deleč leteti in podreti se tarče med tem, ko tečemo na smučeh. Ej, ni zadost, ampak je pa dober lakmusov papir, iz kakšnega testa smo, kako smo v resnici postavljeni. Se pravi,
ta trdoživ, ta nacionalna trdoživost, hoče reči, daje neka optimistična sporočila, da ne glede na to, da smo ta trenutek v izredno slabi koži in da, da si razlagamo, kot da gre vse na glavo, pa da je vse narobe, a ne? Ta lakmusov papir sporoča, da vendarle so potencijali, ko je mogoče drugače. Ne? Ker če so prejšnji teden razlagala energijo cerkve, energijo novega papeža Frančiška, ki lahko samo recimo za eno stopinjo premakne tečaj ali pa obrne to kroglo in je cela podoba drugačna. Kako se on postavi, cela podoba drugačna. Se lahko iz koruptivne v optimistično sliko vse skup obrne. In, prav na, na, in, in vse, pa, vse pa na simbolni ravni. Ne? In prav pri, zdaj pri teh rezultatih športnikov se mi zdi, da tudi Slovenija kot država lahko počrpa nek optimizem iz enega podobnega obrata ali pa da se to, da neka inkubacijska doba ali pa inkubacijski potencial vendar možno videti v športu. Se pravi, se kaže na to, da, mislim, to je lahko tudi recimo avantgardni predhodnik mentalitete v gospodarstvu, v malem gospodarstvu, drobnem gospodarstvu, ne? Mala, mikro, ne vem kakšna podjetja, razumeš, se lahko v bistvu po istem vzgibu začnejo dvigati kot ptiči Feniks iz pepela, a ne? Samo da se, da se neka, da se neka, veš, nek azimut, neka ekliptika za delček stopinje premakne. Uhum. Vse pade pod nek drug zoren kot in se naenkrat začne zrealizirati vse tisto, kar je zdaj v nekem potencijalu, ampak pomembna je pa neka referenčna točka. Ne? In zdaj le ta trenutek, ne, ko so mi dva tukaj noter vstopala, je mandatarka sporočila, kaj vse vlada bo naredila. Nekaj, kar verjamemo ali pa ne verjamemo. A se bo zgodilo ali se pa ne bo zgodilo. Vemo samo nekaj, da se je v bistvu s tem, kar je pač nova vlada nastopila, hoče odstaviti logiko prejšnje vlage. To vemo, to imamo, to je gotovo. V to verjamemo, v to zaupamo. A pa verjamemo, da bo ta vlada res kaj naredila. Težko, da verjamemo, ne? Ampak na vsak način, že to, da recimo z nekaterimi izjavami, da premakne optiko, ne? Je potencial, govorim potencial. Ampak še bolj pomemben je pa to, da imamo pa referenčno točko ulice, ne? Ki pa vendarle na vseh demonstracijah sporoča ene zelo sprejemljive, humanistično spremljajo pa konc koncev tudi zelo poštene cilje, a ne? A veš, in to, kar recimo... Gre nazaj na šport, ne? Mislim, ja. kaj bi se radi, to, ne? To je ta referenčna veš, točka, kaj, govorim, ja, ne? Kaj sporoča. Bi radi, ne? Mislim, radi bi imeli, ne vem, v družbi fair play, ne? Ja. Radi bi imeli fair play, veš, gesta, da čestitaš te Biondi, no, ki je v smuku zmagala, ne, za eno točko, in da rečeš, stvari so postavljene na pravo mesto, vreme mi je sicer vzelo svoja, globus, ja, ne, ampak ja. Ne, si zasluž, ne, Linci von zmago zaradi tega, ker se je grdo polomila. Ne. To se mi zdi gesta fair playa. Ne. Ja. Gesta, ki se mogoče celo nekoliko premal vidi. Ne? Až ta fair play, v kolikšni meri lahko postane standard družbe kot celote. Ne? A se teh pravil fair playa zavedamo za dost ali ne? Kup drugih točk je, ne, ki se jih da po mojem še preslikati, ne, iz športnih zgodb v skupnost kot celoto, pa se jih mogoče premalo zavedamo. Ne. Šport dejansko sporoča to, da je prvič je potrebno močno timsko delo, na vsak način pa velikega garanja. Ne. Ker vsaj to, kar sem jaz zelo opazil pri, ne vem, Tini Maze in pa pri vseh ostalih je to, da pri njih ni prostora za eno brezglavo ali pa iracionalno euforijo. Ne. Ker jih pogledaš, nekako sporočajo, zelo sporoča takole, zelo sem vesela teh rezultatov, ampak vse je prigarano in še enkrat prigarano, ne? Tako se to pač, tako se to pač dela. Ne? In kaj sem vesela, ne? To, da mi Andreja Masi sporoča, da v naslednje leto naskočila spet ta rezultat, ne? Ne da bomo zdaj rekli, zdaj smo pa dosegali nekaj, zdaj pa lahko zaspimo na lovorikah. Ne? Mm. Ti športniki res so naenkrat postali, ne vem, neki simbolni kurirji, ne, slovenske družbe, kar je po svoje v redu, ni pa normalno, ne, zato ker če skozi prisegamo na svetost ekonomije, ne, pa denarja, ne, potem bi pač morali vzpostavljati pogoje za
mikrosredna in pa taka podjetja, ki bi bili ti kurirji, a ne napredka. In tudi, zdaj, če si že omenil Fairplay, meni se zdi zelo pomembno to, ne, da bi tudi v parlamentu in izven njega politiki preprosto rekli, lejte, v prvi vrsti ne rešujemo bank in bančnega sistema, rešujemo človeka, a ne, da na poti reševanja človeka se moramo pa še bank lotati. Ne. Mislim, fair play, ne, se je v bistvu isto poveš, sam poveš na način, ki ljudi umiri, ne, in jih motivira, jih ven vzame iz strahu. Ne. Športniki preprosto zelo lepo povejo, ne, da za strah mi nimamo časa, ker naša ambicija je garanje do take mere, da naredimo svoje, potem pa, če ne dosežemo, smo jezni, ne prestrašeni. Ne. En kup takih zanimivih sporočil je danih v trenutku, ko ni razlogov za optimizem, a veš, garanje nadomesti praktično vse. Švic pa švic pa švic. Ja, ko enkrat garaš, te ni strah, takrat si samo utrujen. Zdaj pa meni štrene zmanjkalo. Lej, se je v bistvu zdaj le štrena poteka v parlamentu, ne, ker zdaj bo 8 ur te debate, a mi da sva težko zdaj le kar koli poveva, razen to, da predvidevava, da vlada enostavno bo izvoljena, se drugač biti ne more, a ne, ker je tako nastavljeno, zdaj lahko poveva nekaj pa o taktiki, ne, ali je ta vlada res namenjena. Se tebi zdi normalen, mislim, da se vse te stvari dogajajo v polnoči. Ne, jaz mislim, da bi to lahko v 30 minutah vse upravili. Recimo, no. Se so včeraj hearinge naredili oziroma hearingi so potekali, a veš, to je utrujanje občinstva. Preprosto ne se izvolijo, pa ne pa rezultate pokažejo. Ja, mislim, matranje žoge bi rekel pri fuzbolu. Ja, točno tako je. Skrije žogo pa... Ja, zakaj bi žogo utrujil, kaj ni kriva, ne? In točno tako je, ne? Vprašaj, sem te prekinil grdo. Ne, v bistvu ste motiviran, da vštreno nazaj prijavim. Hočem to povedati, ne? Lahko bi nekaj povedala o tem, to bi bilo še smiselno, ta trenutek, glede na to, da nič ne veva. Kaj predvidevava? Ali gre za politično taktiko zdaj, ali gre za resne namene? Jaz mislim, da ne gre prav za zelo resne namene. Jaz mislim, da gre bolj za taktičen manevr ukinjanja dosedanje vlade, potem pa bomo pa videli, kaj se bo zgodilo. Ne? Se mi zdi, da tist, kar bomo morali še naprej gledati, bo treba upazovati ozadja, a ne? Dobesedno ozadja in sicer ozadja, spet sva pri 11 milijardah. Ne? To se pravi... Nič manj. Ja. Se mi zdi, da bo ta koalicija predvsem kako ne rečem, potekala v obnebju pad pozicije opazovanja eden drugega, kdo bi se poskusu stegant po nečem, pa mu drug ne pusti, ne? Pa mu drug ne bo pustil. Jaz pa mislim, da, veš, da pad pozicij ni. Ne? Veš, čim imaš vlado, ki ni aktivna, ne? Ki je malo tako, ki ne ve, kaj bi, ne? Ki je v zadregi, ko išče generalnega sekretarja vlade. Ne? Recimo, to se zdaj zadnje dni dogaja. Ne? Zdaj pa rabimo generalnega sekretarja vlade, kdo bi pa to bil? Ja. Hm, ne? Ampak čim puščaš prostor prazen, ne, čim ne reguliraš stvari v sami politiki, ne, praznina regulira. Narediš vakum, ne, v katerega se ti noter naselijo, lahko rečeva lobi, paraziti, mafija, karkoli, ne? Ali pa pravilne stvari, zdaj, če ti pravilno vakum spostavo, se ti pravilne stvari not naselijo, če ne pravilno, se ti pa ne pravilno. Ja, pa ne tlele, no. Pri nas se praviloma ne pravilno, ja. In to je tisto, kar je zaskrbljujoče, pravzaprav ne zaskrbljujoče, indikativno, ampak imamo, veš, včasih rekel, pane med srce in za skruha in igr, mi imamo pa šport in ulico, ne, kot referenčno točko in mislim, da imamo to dva momenta, ki sta vendarle ne samo častna, ampak sta tudi produktivna, ne. Mislim, ker kruha in igr je bilo v bistvu namenjeno za nategovanje Rimljanov, zato da so lahko v bistvu manipulirali zadej, ne. Mi imamo pa obratno, ne, pa kruh in igre v bistvu vzpostavljajo pravilen vakum, zato da politika mora početi pravilne stvari, čeprav jih noče, in čeprav računa na to, da jih ne bo treba, ne? Ker se mi zdi, da jaz še zmeraj kar ustrajam na tezi, da so slovenski politiki v povprečju izredno pokvarjeni. V povprečju, ne morem trditi, da vsi, ne? Ampak to, kar se kaže, in da oni zdaj kolikor kaj dobrega naredijo, v bistvu naredijo zato, ker so primorani, ne? Zato, ker bi bili po srcu dobri ali pa jih je pamet srečala. Je pa, sej tako, no, mislim, veš, da jaz tako rekel, veš, da ni človeka, ki bi bil po srcu in po naravi dober, ne? Ne? Imaš ljudi, ki so po srcu dober, zdaj ne rečem, da po naravi, ne? Po naravi smo pač živalsko nastrojeni in tako naprej, ampak
imaš ljudi, ki so dobri, ne? Vse jih imaš, vse so. Na, po, naravi, po naravi, ja, veš, bi drug drugmu v šest odrezali, ne? Ja, to je že Hobbes rekel, ja. Ja. To je Hobbes. Ampak, ne? Šele kultura, pravni red, regulativa, norme. In sva spet naredijo, pri KPK, ne? Ja, norme naredijo ja. A veš, zveri za ljudi, ne? Ja, jaz vidim. KPK, ko je dala ven tole poročilo o premoženskem stanju politikov, ne? Ja. Ker je v bistvu katalizirali vse procese, ki jih spremljava od 8. januarja naprej. Ne? Ja, zdaj moram update osvetliti. Ne? Ne, ve, takrat je KPK rekla, a nas bodo zaprli. Ali bodo učinki, ali pa nima smisla, da obstajamo. Ne? Ja. Kako je bilo rečeno? A so učinki zadostni? Ne, niso. Ne? Niso, ne? Ne, niso. A ne odstop Klemenčič in kompanija? Jaz bi mu svetoval, da ne. Čist preprosto, zato ker učinki pa vendarle so. Ne? Niso pa zadostni. Se imamo še nekaj časa, se je verjeten, da včasih je tudi potrpežljivost dobra stvar. Ne? Sej, vsak dan je nov dan in vsak dan prinese nekaj novega. Kot vidiš, ne, se lahko v 14 dneh celo vodstvo cerkve zamena, ne? Kot je globalne, svetovne, univerzalne organizacije. Mogoče pa lahko Sloveniji damo tudi kakšen mesec več, kaj je mehom bolj trdobučno in rab več časa. Ne? Ja, pa konc koncev na sodni je Klemenčičeva komisija 5 primerov že dobila, ne? Zdajma, včeraj 5. Ne? Dobro, prvi 4 so bili vezani na začasne odredbe, ampak vse, ne? V relativno kratkem času se je 100 dneh, ne? 100 dni od poročila minil zdele, ne? Prvih 100 dni od poročila. Meni se zdi zelo produktivno to, ne, da se zdaj vzpostavlja nova vlada pač tudi z namero, da bo se majhem poukvarjala s pravosodjem pač na ta način, da bo poskušala dati pogoje za boljšo učinkovitost, hkrati pa večjo neodvisnost po en stran, potem da tožilstvo spet postavi na prvotno pozicijo, to se pravi ločenosti od izvršne veje oblasti, a ne? In predvsem pa to, da je dalo zavezo, da daje zavezo zdaj mandatarka, no, kar sem slišal, kar sem noter šla, da bo umirila žogo, ne, da sodstvo ne bo na nek način se počutilo ogroženo in potem bi bilo pa fajn, če bi sodstvo tudi naredilo majhen samo refleksije ali pa tako malo pretresla samo sebe in videla, da kar, veš, ima kar kaj še za storiti sodstvo, se mi zdi, da kljub vsemu v Sloveniji je pravilno postavljeno, ampak še zdaj pa ni optimalizirano v smislu in učinkovitosti in pa tega, kako odseva njena logika v javnosti, v vladavina prava, kot, ne, kot ena postavka, to, kar si ti pač povedal prej na primeru Hobbesa, ne, mi moramo začeti spoštovati konc koncev pravila. Ne, in sodstvo mora dobiti po en stran svoje večje spoštovanje, po drug stran ga mora pa tudi malo bolj upravičati. Ne. Dobar, čakala na rezultat. Ne? Ja, to bo tam ob 8. zvečer, ne? Ja. Kaj ćemo? Naslednjo sredo.